Ponavadi je tako, da se zelo zanimivih oblik hitro naveličamo. Najprej izstopajo in so nam ful všeč, potem se pa ta atraktivnost kar nekako izgubi in zato se marsikateri proizvajalec raje odloči in svoje nove modele naredi malce manj zanimive, dolgočasne bi rekel. Peugeot k sreči ne in njihov 3008 je hudo atraktiven avtomobil in veste kaj, po vsem tem času se ga še vedno nisem naveličal. Na test smo ga dobili zaradi novega motorja. Namesto 1,6 litrskega je tamle pod pokrovom sedaj 1,5 litrski dizel, ki ima celo 10 konjičkov več, skupaj 130 oziroma 96 kW. In menjalnik je sedaj 8-stopenjski, ne več 6-stopenjski. Ampak vse to si lahko preberete v tehničnih podatkih, zato vam raje povem, kakšen je v praksi. Precej dober in lepo prožen, največjo zaslugo pri vsem skupaj pa ima v bistvu menjalnik, ne sam motor. Več prestav in hitre menjave namreč pomenijo, da lepše potegne, je pa motor zvočno včasih precej robat in v bistvu ni bolj uglajen od prejšnjega. Tudi pri porabi naj bi bil bolj varčen od prejšnjega, pa smo na testu zabeležili zelo podobno porabo. 7,5 litra, kar je v bistvu zgolj povprečen rezultat. No, motor je vseeno dober in v ta avto lepo paše, tudi pelje se dobro. Od nekdaj me moti le malce odtujen občutek na volanu, ki je značilen za vsa njihova vozila, sicer je pa samo podvozje precej prijetno. Takšna je tudi notranjost, še vedno eden najboljših elementov tega avtomobila. Atraktivna, večinoma zelo uporabna in dovolj intuitivna, materiali pa so odlični. V bistvu je le vzvratna kamera res slaba in kvari splošen občutek. Na srečo samo takrat, kadar grem vzvratno.